Potem pride Nataša konc Lorenzot in reče, da so pred hišo nekakšni streetwalkeri. Scott Walkeri, pride niči, a ne pa vsem. Noč je privlačena za vsakogar, čeprav so v hiši kanapeji, čeprav se v dvorani govori, čeprav nobenega ne briga, s kom sem si na ti. S kom sem si na ti. Obravičil sem se, srajco sem obrnil prav. Obravičil sem se, jako ne znam. Pa se splača zganiti tolikšno red zaradi enega samega večera, ki se je končalo nekoliko samo zadostno, saj, smo rekli, da je tako edino legitimno. Čigava misel je torej bila, kdo je insinuiral, noč je privlačna za vsakogar, čeprav se v hiši kanapeji. Čeprav se v dvorani govori, čeprav nobenega ne briga, s kom sem si na ti, s kom sem si na ti. Pravičil sem se, srajcel sem obrnil prav. Pravičil sem se, jako ne znam. Jako ne znam.